Na Haitiju je zaprisegel prehodni vladni svet, ki bo državo vodil, dokler ne bodo izvedene nove volitve. Premier Ariel Henry, ki je svoj odstop napovedal že marca, se je tako uradno umaknil svojega položaja, vlogo predsednika vlade pa bo začasno prevzel dosedanji minister za gospodarstvo. Prehodni svet sestavlja 9 članov. Vladni svet, ki izhaja iz tega političnega sporazuma in izraža skupno vizijo tranzicije, ki so jo oblikovali sektorji in ki predstavlja odgovorno zavezo haitijskemu ljudstvu, bo začel izvajati 5 glavnih projektov. Ponovno vzpostavitev javne varnosti, organizacijo nacionalne konference in ustavne reforme, izvedbo verodostojnih in participativnih demokratičnih splošnih volitev, ponovno vzpostavitev pravosodja, pravne države in temeljnih pravic državljanov ter institucionalno in gospodarsko živitev. Haiti trenutno nima delujočega parlamenta in od umora Jovela Moizeja leta 2021 še ni dobil novega predsednika. Na Haitiju so zadnje volitve sicer potekale leta 2016. Naslednja vlada, ki bo izvoljena, naj bi svoj položaj prevzela do februarja 2026. To je začetek skupnega prizadevanja, da našo državo vrnemo na ustavno pot, zato da vsem hčeram in sinovom Haitija ponudimo upanje in boljše življenje. Na to, da 9-članski prehodni vladni svet v prihodnjih mesecih čaka veliko dela, med drugim kaže dejstvo, da tolpe nadzorujejo okoli 80% prestolnice. Tudi Združeni narodi so nedavno znova opozorili, da se je število nasilnih napadov in umorov na Haiti v preteklih mesecih povečalo in da bi humanitarno pomoč potrebovala skoraj polovica prebivalstva. Država, ki zaradi pogostega nasilja zdaj čaka še na prihod varnostnih sil, ki jih bo vodila Kenija, se že vrsto let sooča z revščino in politično nestabilnostjo, ter tudi posledicami naravnih katastrof. Razmere pa so se v začetku letošnjega leta še zaostrile.